odvetnik Mata zahteva izključitev dokazov, ki naj bi bili pridobljeni nezakonito glede na finsko zakonodajo. Mislim, da sem že včeraj povedal oziroma zadnjič na prvi obravnavi, menim, da so njegovi predlogi neutemeljeni zaradi tega, ker ne upoštevajo resničnosti zakonodaje in tradicije, od katerih posamezne zakonodaje nastajajo. In da seveda tukaj ne gre za kršitev človekovih pravic, v tem smislu, kot poudarja obramba. Ampak gospod tožilec, mene nekaj zanima. Če izključi sodnica vse dokaze, za katere zahtevajo izključitev, v vašem kazenskem spisu sploh še kaj ostane? Ne, to sem že povedal. Jasno. Razen morda slovenskih, kjer so odredbe, kjer je to pokrito, ampak oni zahtevajo izločitev tudi teh, če zašto sad zastrupljenega drevesa. Pa še nekaj, se mi je zelo zanimivo. Ne? Rekli ste enostavno, čemu si prizadevajo za izločitev dokazov, če po drugi strani trdijo, da ti dokazi nič ne morejo... Seveda, v tem je nasprotje. Gotovo, da so dokazi pomembni in če jih izključimo, seveda, potem tudi tožilstvo nima argumentov za svojo obtožbo, ker bi teh dokazov ne bilo. Mislim, to ni nič čudno odkrito podelno. Zanima me vaš komentar. Odvetnik Matos je v dvorani primerjal finsko pravno prakso z SFRJ, pa tudi na nek način z Južnoafriško republiko. Mislim, da gre za članice Evropske unije in da je takšna primerjava povsem neumestna. Kajti vsaka država, poudarjam to, ima svojo zakonodajno tradicijo, kjer se posamezni dokazi lahko pokažejo kot bolj spoštovane človekove pravice. Lahko vam primer povem, pred davnimi leti sem že o tem govoril s profesorem Balconom v Rogaški Slatini, pa sem ga vprašal, generalne klauzule vsebuje recimo švedski zakon. Vsak člen ali pa pogosti člene se končujejo z besedami in na drug podoben način. Če bi to prevedli v našo prakso, ne bi potem imeli nedoločeno kaznivo dejanje, ker bi dopuščalo široko tolmačenje. Vendar pa je takrat profesor Balcon odgovoril, ja, ampak v neki državi, kjer je pravna kultura na visokem nivoju, se kaj takega ne dogaja. No, jaz imel še vprašanje. V dvorani ste prej protestirali proti izvajanju odvetnika Matoza. Dejali ste, da gre za politične argumente. Bomo v tej dvorani slišali politične argumente ali bomo govorili o dokazih? Boste govorili o dokazih? Upam, da bomo samo o dokazih govorili in da politika tukaj ne sme imeti nobene vloge. Gre pa za korupcijska kazniva dejanja, ki so mednarodno pravno zelo zahtevna in tudi pomembno je, da se proti njim borimo za vsemi sredstvi. Ne moremo dopustiti, da se to dogaja v naši državi. Ni morala preiskovalna sodnica v Sloveniji, ki je izdala odredbe za hišne preiskave, upoštevati ali so finske odredbe zakonite, kot je navedel Matoz? V tem smislu, kot je odvetnik navedel, da. Vendar ti pogoji, ki jih on predstavlja, po naši oceni niso ustrezni in ne odgovarjajo pravim dejanskemu stanju glede dokazne, torej vrednosti teh dokazov. Torej, zanima morda še komentar tega, kar je dejal odvetnik Matoz, da je pravzaprav afero izvozil Drago Koso pomoči Zobec Hrastarjeva na Finsko. Kako bi komentirali? V spisu je zaslišanje in to zaslišanje predvsem nedoločeno, iz tistega zaslišanja se pač ne more videti, da je Drago Kos karkoli izvozil, ne, ampak vidi se pa to, da je znano so mi pa njegove izjave pred tem, da se nekateri obdolženci v dokaznem gradivu ne pojavljajo. Seveda pa se preiskovalna torej komisija, ki se bori proti korupciji, ukvarja z kaznivimi dejanji, ki so pač takšne narave in tukaj pač ne moremo preprečiti, da se tisti organ, ki je za to zadolžen, ukvarja s korupcijo na kakršnem koli nivoju in tudi ukrepi, ki jih sprejema, niso nujno kazenski in seveda sem prepričan, da ni v tem pomenu šel Drago Kos na Finsko, da bi tam karkoli pojasnil. Če bo šlo tako naprej, bomo danes brali oziroma boste brali obtožnico? Upam, da. Hvala. Tisto, kar je danes najbolj presenetilo, je dejstvo, da
se je izkazalo, da v sodnem spisu sploh ni nekaterih pomembnih listin, na katere pa se tožilstvo v obtožnici sklicuje. Kar seveda na vso stvar meče čudno od vsebinskega vidika. Z procesnega vidika pa je kršenje z ustavo zajamčenih človekovih pravic, na katere je zaradi spornega postopka opozoril moj odvetnik. Nekaj, kar je še dodatno šokantno, kljub temu, da to za vidika nekih materialnih dokazov, ki jih proti meni ni pomembno, je pa to pomembno za vidika bitke za človekove pravice, ki se je v Sloveniji odvijala pred več kot dvema desetletjama in na podlagi katere so te pravice zdaj zapisane v slovensko ustavo. To, kar je predlagano, se pravi izločitev listin, ki so bile z vidika slovenske ustave, v spis vložene nezakonito ob zavedanju tako preiskovalne sodnice kot tožilstva, po mojem mnenju ne bo sprejeto, se pravi, po mojem mnenju teh listin ne bodo izločili, kot že rečeno, to na moj primer v tej obtožnici tudi nima nobenega vpliva, ker ni nobenih dokazov, ki bi mene kakorkoli bremenili. Je pa to pomembno za sodno prakso in tudi za ugled slovenskega sodstva v prihodnje. Izločil tega ne bodo zaradi tega, ker so se po moje tako na tožilstvu kot preiskovalna sodnica Paškulinova, ki na tej podlagi podpisovala nezakonite odredbe, zavedali, da je to protiustavno, pa so to vseeno delali samo zato, da bi stvar čim dalj trajala. Mislim pa, da tega ne bodo storili tudi zaradi tega, ker so v vrhu slovenskega tožilstva in sodišč oziroma sodstva. Danes posamezniki, ki so v bivšem režimu dokazano kršili človekove pravice, ki so ljudi obsojali na smrtno kazen in katerih mentor je ravno v tem trenutku kot dvojni funkcionar, se pravi minister za pravosodje in minister za notranje zadeve na strokovni ekskurziji na Kitajskem, kjer njihovo pravosodje izvaja množične usmrtitve na stadionu. Gospod Janša. Vseeno vprašanje.